Lepo pozdravljeni, sem Andreja in vam bom na hitro, na kratko predstavila delovanje 24 zaščitnih kartic, ki jih imamo na voljo v angelca.si. Zanimive so in predstavili, malo smo jih nadgradili iz prve serije, tako da smo videli, katere bolje delujejo, najboljše delujejo in v čem je sploh smisel zaščitnih kartic. Dvigujejo, podpirajo čisto energijo svetlobe in nekatere, prvih 12 je recimo takšnih, ki podpira čisto zaščito svetlobe vaše duše iz zlate dobe, drugih 12 je pa tistih, ki vas karmično nekako zanimajo, aktivirajo in vam omogočajo oziroma vas ščitijo, da vaše karmične energije ne prevladajo v vašem življenju. Kako jih v bistvu uporabljati? Vsih 24, meni je najboljše, da zjutraj potegnem eno in vidim, jaz rečem energijam. Pokažite mi, katero kartico, katero zaščito danes potrebujem in eno potegnem. Velikokrat me preseneti, pač se mi zdi, zakaj pa bi jaz danes to potrebovala, potem pa dogodki dneva pokažejo, da je bilo to idealno in da ta energija, ki jo tista kartica prinaša, je bila res potrebna tisti dan. Tako se tudi hitreje pripravim oziroma bolj pozitivno odzovem na situacije in me ne preseneti karkoli, ker vem, da je ta energija zaščite z mano. To so nekako takšne zaščitne energije, ki podprejo vašo hrbtenico, svetlobni steber in tudi omogočijo vaši svetlobi, da prva odreagira na situacijo in ne vašo osebnost oziroma vaše rane. Koristno je, da pregledate vseh 24 zaščitnih kartic, pa jih bomo skupaj pregledali, in da pogledate, katera vas bolj nagovarja, nekatero boste prepoznali kot pomoč za zaščito pri denarju, drugo v odnosih in veliko pozitivnih mnenj oziroma izkušenj ste poslali, veliko vas nosi zaščitne kartice na sodišče, na razne obravnave, za izpite, na šoferske izpite. Tisto eno si izberete oziroma vidite, katera vam najbolj zavibrira takrat, ko se odločate, zakaj potrebujete. So različne oblike, tako kot sem že prej rekla, 12 je takšnih, ki so direktna podpora sveta oziroma mojstrov 7 žarkov na zlato dobo oziroma na vašo svetlobo, druge so pomoč pri vaših karmičnih podvigih, da se osvobodite določenih vzorcev in pritiskov, ki ste jih s seboj prinesli kot obliko, bi rekla, bremena. Na ta način se zaustavi tudi delovanje črne magije na odnose, na ljubezenske odnose, na denar, na dobro počutje. Črna magija namreč deluje na nas v povezavi s karmičnimi energijami, zato je dostikrat so te zaščitne kartice kot prva pomoč pred zunanjimi pritiski, vplivi ali negativnimi projekcijami. Dobro je tudi, da se naučite z posamezno zaščitno kartico meditirati, da jo položite v dlani, lahko jo pomaknete kar tako kot ena vrste mandalo, ki jo date na sredino in s tem energija zaokroži. Lahko tudi z njo jo imate blizu postelje, recimo še posebej, če vas nočne more preganjajo, v nočno more zaresna energija, ki vas po noči energijsko izpije in to je, se potem zjutraj zbudite čisto izčrpani. Potem tudi postavite jih lahko v prostor, blizu računalnika, blizu, še posebej, če vi sami pregledate, katera vam najbolj zavibrira, ali postavite blizu vhodnih vrat, ali na okno, ali takrat, ko čutite, da prihaja na nevarnost, ko se vznemirite, pogledate, katera, lahko pogledate to na način, da jih obrnete kontra, kot se igra spomin in začutite z dlanmi, katera vam najbolj vibrira in jo potem tisto zberete za tisti dan zaščito. V glavnem, zaščitne kartice vam omogočajo preventivno dobro življenje na način, da krepite svojo svetlobo. Pa gremo kar pogledati na hitro te kartice, tole je žarek moči. Ta pomaga, da greste čez ovire, tiste, ki so klasično recimo na sestankih, kjer morate izraziti sebe ali za preselitev, ali da ne morete se nekje vklopiti v okoliščine, kjer morate biti prisotni. Vam žarek moči pomaga okrepiti notranjo strast in zaščito pred tem, da vas drugi ne spodrežejo. Kar je
tudi recimo v razpravah za dediščino koristno ali ob takšnih srečanjih, ko vas v bistvu družina ali okolica, sodelavci želijo v bistvu zmanjšati vaš vpliv, zmanjšati vaše energije. Zaščitna kartica ljubezen je idealna, če nimate občutka, da ste vredni ljubezni, če si izbirate napačne partnerje, če ste ves čas v vezi, kjer ste tretja oseba, se pravi, da vaš partner ima vedno skrito ženo oziroma nekaj, kar se vam ne more predati, zato je ljubezen dobra zaščitna kartica, ki zaščiti vašega notranjega otroka in vaše srce, da z njo recimo se pocelite, pozdravite, da potem ste sposobni priklicati, privabiti, zmanifestirati idealnega partnerja, ki vas ceni, neguje in z vami komunicira tako, kot vi sami sabo. Vse kartice so vštevilčene, zato jih boste lahko prepoznali, zraven dobite tudi idealna navodila, kako jih uporabljati. Tretja je aktivna inteligenca, ki vam pomaga najti rešitev v situacijah, ko ne veste, kaj bi. Zato je dobro nositi takrat z sabo, ko se morate hitro kaj odločiti ali ko greste na banko po določene rešitve. Aktivna inteligenca namreč vam pomaga videti stvari iz ptičje perspektive, da vidite posledice oziroma da se lažje odločate na ta način in tudi, da vam kdo ne vsili svojih odločitev ali rešitev. Štirka harmonija je kartica, ki vam pomaga zbalansirati odnose. Idealno je ob praznikih, ko skupaj z družino praznujete, da imate kje blizu ali v prostoru. Harmonija namreč se v odnosih lahko vzpostavi skozi lepoto, razumevanje ali skozi prepire in koristno je, da se odločite za drugo. Tako da četrta kartica je zelo zaželjena ob vseh družinskih srečanjih. Peta kartica, aktivno znanje, je za vse tiste, ki si želite in radi uporabljate ChatGPT, ampak ChatGPT oziroma ta umetna inteligenca je energija, kjer je vse že požvečeno. To se vse, kar je že znano, uporablja in aktivno znanje je nekaj, kar vam prinaša navdih, da začnete ceniti svojo inteligenco, svojo jasnost, svojo odprtost za energije in da začnete izvajati vse, kar delate iz sebe ven, iz svoje modrosti, ki jo duša nosi, in aktivno znanje, žarek svetlobnega mojstra to podpre. S tem postanete bolj vidni v energijah, bolj vidni tudi za okolico in več prinesete v svet kot karkoli drugega. Predanost je šesta kartica. Predanost je lahko idealna, če delate v vrtcu, če delate z otroci, če se želite predati življenju, če niste sproščeni, če ste ves čas v stresu, je ta zaščitna kartica idealna za vas. Potem je sedma kartica žarek, red in rituali. Če ne veste, kako bi se lotili določene nove naloge, če imate kaos v življenju, če ne znate vzpostaviti reda v svojem življenju po dnevih ali po mesecih ali doma v fizičnem prostoru, če se vam zdi, da vas skozi nekaj spodkopava, da ne ustvarite reda, potem je ta sedma kartica idealna za vas, da jo več uporabljate določeno obdobje ali jo nosite s sabo v denarnici, da se naučite z redom in ritualno uporabljati denar, ali jo nosite zraven v torbi za športne aktivnosti, da vas prisili k rednemu delu, da vas okoliščine ne spodnesejo ali karkoli želite spraviti v red in ritual, takrat jo nosite zraven. Osma kartica je spiralna pot, to je naša notranja rast, notranje energije po Fibonaccijevi vibraciji, to je osnova za našo zlato kartico oziroma za zlato spiralo. Spiralna pot je naše učenje in ta zaščitna kartica vam pomaga odkriti spoznanja, pomembna za vaš razvoj v službi, doma, v ljubezni, kjerkoli. Lahko z njo meditirate, lahko si jo polagate po telesu, tam dobite potem prava spoznanja na to tematiko in pa tudi lahko jo posodite, lahko gor date sliko vašega otroka, vašega partnerja in s tem omogočite duši te osebe, da pride do pravih spoznanj in se življenje spremeni. Te kartice niso nasilna energija do drugih, ampak jim pomaga tudi sprostiti in zaščititi recimo karkoli. Če gre na dolgo pot, je recimo lahko jedro, je zaščitna kartica, ko date fotografijo ali ime, priimek te osebe z listkom date na to kartico, da je zaščitena na svoji poti, s tem, da je zelo
notranje povezana in se potem hitreje odzove na vse, kar se dogaja. Potem večje zaščita je še roža življenja, ki je v bistvu energija celotne Zemlje povezana v svetlobnem magnetizmu. Valovanje svetlobe skozi rožo življenja pride čisto do vsake osebe, lahko zaščitimo tudi svoje gozdove ali pa gozdove Slovenije, Zemlje, lahko gor napišemo ali pa narišemo cel svet in damo na rožo življenja. Zaščitnih kartic v bistvu uporaba je številna. Vesela bom, da nam napišete, kako jih vi specialno uporabljate na andreja@angel.si ali spodaj v komentar, kajti dobro je deliti svoje ideje, kajti s tem delite tudi svetlobo. Vsaka duša ima svoj način, recimo tale meni najbolj zanimiva, številka je 11, pinalna žleza, storž pinalne žleze. Ta zaščitna kartica smo jo na novo dodali v ta set, kajti pomaga vam stopiti v pinalno žlezo na dober način, hkrati zaščiti pinalno žlezo pred zunanjimi vplivi, kajti sistemi ne želijo, da človek stopi v svojo svetlobo in dojame, kako močen kreator svojega življenja zares je. Potem je 12. kartica zaščitna za vse ljudi, talisman horoskopski, kar pomeni, da smo v osnovi v svoji Merkabi in da vsa znamenja, vse zvezdne spremembe nas v bistvu podpirajo v naši notranji Merkabi, notranji pravilni legi energij in ne glede na to, kateri mesec je, kaj ste po horoskopu, vas ta zaščitna kartica podpre tudi vaše družinske člane. Številka 13, zaščitna kartica sonce, ki žari, pomaga osvoboditi vašega notranjega otroka, pomaga vam pridobiti energijo veselja, radosti in manifestacije. Potem je večni vozel, tole je idealna za denarnico, večni vozel pritegne denar, obilje v vseh pogledih, pritegne sodelovanje z harmonijo večnosti vaše duše, se pravi z energijo Boga oziroma božanske prisotnosti v vašem življenju. Najbolj cenjen zaščitni simbol, se pravi večni vozel, številka 14, idealna za denarnico. Številka 15, Ankh, starodavni egipčanski simbol, ki vas spodbudi v tisto zaščito, vsi, ki imate radi Egipt, piramide, da prebudite svojo zavest, modrost tistega časa in sočasno, da vas zaščiti pred tem, kar ste v tistih časih lahko počeli narobe ali karmično nekako posegli v energije drugih ljudi, se pravi, če vas mika tale Ankh 15, številka zaščitna kartica, koristno jo imeti s sabo, če potujete v Egipt ali v piramide v Bosni, kamorkoli na takšna specialna mesta, je koristno imeti to zaščitno kartico zraven, kaj ti pomaga vam ohraniti, prebuditi svetlobni del in se zaščititi pred drugim karmičnim delom, ki ga lahko seveda tudi potegnete na plano. Horovo oko, številka 16, zaščitna kartica, vam pomaga jasno videti stvari, jasno prepoznati, kje je bistvo situacije, zato je odličen za sestanke, za kakršnekoli pogovore, kjer imate občutek, da vas nekdo za nos vleče, da se vam laže, je horovo oko zelo dobro, če je prisotno na vašem telesu ali v okolici, da ga imate kje blizu ali da slučajno ga potegnete na plano in se nekako igrate s to kartico, takrat v bistvu bo prišlo na plano jasno videnje, zakaj ta laž, zakaj ta oseba ne zmore vam povedati resnice oziroma zakaj ste sploh v takšni situaciji, da bi se morali spraševati, ali mi ta oseba laže ali ne. Horovo oko je močna vibracija resnice, jasnosti in modrosti. Fatima, roka Fatime je najbolj popularna zaščitna energija, zaščiti vaše intimne energije, vašo notranjost in vam nekako avtomatsko zaščiti celotno eterično telo pred vsemi oblikami energijskih parazitov. Zelo lepo je izvedena, to so naše unikatne slike, tako da številka 17 za kakršnokoli potovanja, druženja ali kdaj, ko imate občutek, da so vas energije naselile, meditirate z njeno energijo in držite med dlanmi in dovolite, da vas očisti.
številka 18, pentagram, če je pravilno postavljen, če ni obrnen na glavo in zlorabljen, tako kot so ga določene struje obrnile, je zelo harmonija 5 elementov, les, ogenj, zemlja, kovina, voda in aktivira vašo naravno merkabo v fizičnem telesu in v fizičnem življenju. Pomaga vam uresničevati cilje, želje, uporabljate ga, nosite ga sabo takrat, ko greste kupovati avto, ko greste v razgovore za hišo, stanovanje, karkoli večjega, ker takrat se potem postavijo energije tako, kot je potrebno in vi dobite pravo podporo. Modro oko je oko, ki vas reši pred vsemi sodbami, uklinjanji, če nekdo zagodrnja nad vami, če vam kdo dobesedno meče v roke pred noge, da takrat se najhitreje zvinejo gležnji, poškodujejo noge, kolena, da padete iz lufta brez razloga, takrat je, kot da bi nekdo vrgel v rok in modro oko vas pri tem ščiti, tako da kadarkoli čutite, da ste nestabilni ali da greste v družbo, kjer vam niso najbolj naklonjeni, kjer vam bodo sodbe letele, to se čuti kot dobesedno fizično, sploh sedaj, odkar je Neptun v ovnu, se to bolj zaznava, tako da niste vi čudni, ampak je situacija takšna, da so energije bolj vidne. Torovo kladivo številka 12 je za vse tiste, ki čutite, da imate dovolj zafrkancije, da vas energije, ljudje, okolica, življenje malo jezi, se pravi, da vas vse nekako jezi. Torovo kladivo je močna zaščita pred temi nažiranji, pred energijskimi dobesedno paraziti, ki želijo, da se vi jezite in potem potegnejo to energijo iz vas. Torovo kladivo vam pomaga se umiriti in narediti tisto, kar je potrebno v enem šusu. Zelo močno in učinkovito delo, še posebej, če ste v preteklih življenjih bili vezani na vikinge, na to karmo bojevanja, osvajanje novih svetov, je potem to za vas dobra vibracija. Še enkrat vam povem, razčlenite oziroma ugotovite, kateri simbol vam v določenem obdobju najbolj vibrira, je, da jih postavite v vrsto 24 je, se pravi, jih zložite in potem z dlanmi greste čez vsakega posebej in začutite, kater najbolj vibrira v vašo dlan in potem obrnete in vidite, v kateri fazi življenja ste. To lahko delate dnevno, tedensko, mesečno, zavisi od tega. Jaz dnevno jih potegujem, mesečno jih pa čutim, da vidim, za ta mesec, da vidim, kater je in potem so v bistvu lekcije ali pa izzivi na to temo. Potem je številka 21, yin in yang, ki vam pomaga balansirati potrebo, da bi vsem pomagali in potrebo, da bi sebe skrili. V glavnem balansira čustva, misli, dejanja, bivanje, delovanje, tako da yin in yang je takšna lepša zaščitna energija, ki vam pomaga spraviti v harmonijo v yin in yang svoje življenje. V eni fazi ga vsi zelo potrebujemo, zavisi pa, v kateri fazi ste vi in vezano na službo, prijatelje, partnerstvo, otroke. Če recimo ne morete zanositi, je yin in yang zelo takšna dobra podpora, ki vam pomaga zbalansirati svojo notranjost, da se telo odpre in energije za prihod nove duše, če ste ženska seveda. Številka 22, lovilec Santa, idealen, da ga imate pri nočni mizici, da ga imate po noči blizu, kajti pomaga vam prečistiti sanje, prečistiti psiho. Po noči se namreč dogaja veliko čiščenja in tudi na ta način se osvobodijo tuje energije, ki nekako vas skozi spanje lahko nasedajo, še posebej, če nimate očiščenih energijsko prostorov ali če ste kdaj v hotelu, greste nekam, pa se vam zdi malo čudno, je tale lovilec sanj idealen. Potem je Om 23, številka kartica. Om je tista zaščita, ki dobesedno izzveni, iz vaših energij odpelje vse negativne vplive, še posebej, če si dovolite Om zapeti takrat, ko ga žrebate. Om je idealno, da zapojete tako, da si stisnete ušesne mečice, date prst, pokrijete veke, date na obraz takole, obe roke, se pravi, da si res zaprete, takole, vdihnete in upojete Om.
Kot To maksimalno 5 minut na dan, zjutraj idealno, vaš osrednji kanal se aktivira, pomiri, to sem nekje že kazala to vajo, tukaj zraven, zato ker je temu najbolj primeren. In pa še zadnja 24. kartica, ki je v bistvu zaščitna bagva, nosi zaščito za prostor, za vaše energije, in če se doma ne počutite dobro oziroma da so zunanji vplivi, ki grizejo vaš dom, ali imate bitke sosedi, ali se selite, ali trenutno bivate kje pa nimate, ali v študentu ali na potovanju, pa se veliko preseljujete, ta 24 številka zaščitna kartica nosi popolno zaščito za prostor, v katerem ste, popolno zaščito za prostor in parcelo, kjer ste. Dlje, ko je ta kartica zunaj, močneje funkcionira za vaš dom, tako da lahko jo kar postavite nekje na mesto, kjer so najbolj blizu tisti sosedje, s katerimi se ne razumete. Idealna zaščita. Hvala vam za pozornost, naj vam kartice odlično pomagajo narediti dobro življenje, dobite jih z navodili in pa v lični škatlici s tako manjši paket, da ga lahko tudi potovalno nosite s sabo. To je idealen način sodelovanja s sabo, če ste naveličani življenja, kar nekaj v enem stresu in to. Če ste odločeni, da negujete svojo svetlobo, potem so zaščitne kartice najboljša podpora temu življenju. Hvala za pozornost in srečno!